To je 166. zasedanje tajnega društva OFC. Danes smo z vami Miha, Luka in Miha in Klino. Ja, dejansko to spet postaja redno zasedanje, zato ker smo kljub temu, da nismo več na en teden, smo zdaj na 14 dni, mislim, da celo že tretjič zapored, kar je že kar neverjeten uspeh. Danes imamo z nami spet enega zanimivega gosta, nekdanjega igralca, bom rekel, Olimpije. Otroka Rudarja, a je to? Ja. V zadnjem času ga pa poznamo tudi kot športnega komentatorja, v bistvu sovoditelja, predvsem pri Premier League, Španski ligi tudi, kako dobrodošel v Deniš me. Pozdravljeni, hvala za povabilo. Ja, otrok Rudarja, nisem sploh vedel, veš, nisem res spremljal te, priznam, prej, ampak začel si prv Rudarju in pol od tam naprej. Ja, jaz sem Velenčan. Uh-huh. Veliko ljudi me je obravnava kot Primorca, zato ker sem v bistvu Kopru začel z resnim fuzbalom. Uh-huh. Rojen v Slovengradcu, mediji so me nazivali tudi Skorošcem, ampak ja, do 17. leta sem bil v Velenjskem Rudarju. Pol sem pa s skupino enih talentiranih fantov takrat prestopil v Koper, kjer se je začela ena taka zelo, zelo zanimiva zgodba delati z mladimi perspektivnimi igralci. Pučko je bil, Lotrič, pa že pridruženi tam generacija Blažič, Palčič, Tulac, Črnigoj. Smo imeli res dobro ekipo, ki je potem tudi tam, ko smo bili 21 let, smo bili takoj za Mariborom. Drugi pokalni prvaki na polju doigrali Ligo Evropa, kvalifikacije za Ligo Evropa, tako da ena lepa zgodba se je delala tist čas v Kopru, ki se je pa potem vsemo neslavno končala s tisto ponovno menjavo vodstvenih struktur, ki se ni razpletla dobro, Koper je potem padel v zadnjo linijo in ligo in potreboval spet kar nekaj časa. Čas je to bilo v bistvu Mandarič, če bi tam zdravil nekako, ne? Ne, to je bilo, takrat je bil Ante Guberac, ko smo bili mi, potem je pa Boris Popovič z nekimi Srbi, uniki iz Zavrča, tako je, iz Zavrča. Matič pa tem. Matič, tako Petković. Točno, Petković je bil sportski. Tako, ta zgodba se je potem tam začela odvijati, neuspešno, mislim, da se je tudi pri licenci zataknali in nažalost, da so šli pol uspet. Vala se, če bi licenca bila, bi verjetno, to se pol vleče, če pa licence ne dobiš, pa nimaš več kaj, ne. Tako. Drugače, jaz bi šel še en korak nazaj. Še? Eno zelo zanimiv podatek sem najdel, namreč tvoj prvi nastop v kadetski ligi, ko si prvič nastopil za kadetsko ekipo Rudarja Velenje, si nastopil proti Mariboru, to je bilo pa 20. oktobra 2008. Okay. Maribor je zmagal 4-1, zdaj pri Rudarju, razen tebe, nisem najdel žal nobenega igralca, ki je kasnej še igral profesionalni fuzbal, ampak Maribor pa je imel pa takrat v mladinski ekipi, recimo v golu je bil HB Jug, igral so pa tudi Dejan Trajkovski, Matic Črnič in Rok Sirk, ne, kar je dost redko za kadetski nogomet, da najdeš štir, ki so pol kasneje igrali vsaj na nekem nivoju profesionalni nogomet. Ne. A se mogoče spomneš te tekme, svoj prvi kadetski nastop? Spomnim se, to je bilo z 2 leti starejšimi, z 92-letniki. Ti bom pa še eno drugo podatek povedal, katera ekipa je pa še bolj zvezdniška bila od tele naštete. To je bila pa generacija Interblok, letnik 94, pod Kavčičem. Takrat pa je bila to galaktična ekipa za tiste kadetske razmere. Ne, mislim, da so same zmage imeli go razliko strašansko. To so bili pa Špoki, Zeko, Kapi, Bajro, Kenan Bajrič, jaz govorim tako, se pa se razumemo. Ne. Vukla, Ado Golubovič na golu, Skok kapetan, potencial ful, ki se pol za medicino odločil. Pa Smajn Žiga Smrtnik je bil pa prej strelec ekipe, tako da Peki Stojanović, Linger, tako da malček bolj uspešna kot pa tale tvoja, Maribor. Ja, no. Se to sem zaradi tebe umenil, ker je bil pač to tvoj prvi nastop, ampak zanimiv, tvoj naslednji kadetski nastop je bil pa proti Celu. Takrat je pa za njih igral Benjamin Verbič, recimo, tvoj drugi kadetski nastop. Ne, se pol nisem šel naprej, sam te dva sem pogledal, če je kaj zanimivega.
se spomniš te tekme? Ne, spomnim se te tekme, se pa z Benijo sva se slišala par dni nazaj, zdaj, ki je prišel iz reprezentančne na reprezentančni zbor in sva se bolj spominjala najnih bojev, borb po žučanskem nogometu. Jaz sem bil desni bočni, desni štoper v Kopru, on je bil levi winger. Takrat smo imeli vsi ekipe take mlade, potentne, kvalitetne, borili smo tudi v finalu pokala, smo takrat igrali in smo videli večkrat igrala ena na ena, mislim, face to face in se in me glih rekel, da sem bil neugoden tekmec. Brez tebe mogoče on ni bil tak. Da ga ne bi tako zbrusil. A si že dostkrat slišal, kako se spreminjajo pozicije skozi razvoj nogometni, si že kot kadet igral kot branilec? Si celo kariero branilec? Ne, jaz sem začel na vingerju. Uh-huh. Jaz sem v 14, sem dal, ne vem, 15 golov v pol sezone, pa sem pol, to je bilo, mi smo imeli takrat v 14, oni imajo zdaj v 15, pa sem pa s tem, tukaj z dve leti starejšimi, sem pa pol igral štoperja. Tako zelo so me vekslali, bil sem tudi vezni. Rodar ni imel take, kako bi rekel, zastopanosti vseh položajev in pol so pač tam nas vekslali, kje so nas rabili. Reprezentanci v 15 dalje, 16, ko se pa to začel, sem pa skozi bil desni bočni, pa potem štoper, no, tako da pol sem se počasi nekak tam pri 17, 16, 17, sem se tudi specializiral na enem tem branilcu. No. Pa tvoja soigralca sta bila, mislim, da v tem času tudi Klinar pa Krefel v mladinskih selekcijah Rudarja. Ja. Krefi pa Klinar sta bila, Elvis Bratanovič. Nekaj zanimivih je iz Rudarja. No. Je bilo posebej tista generacija pod Javornikom, ko je Klinar, Bratanovič, Krefel so prosperirali. Škoda, no. Velenje ima strašen bazen, vedno imel. Se pa zdaj pa z žalostjo pogledam tam na tisti stadion ob jezeru, ko se borijo za preživetje v drugi ligi. Grozno. Kako je pa prišlo do tega pol prestopa v Koper? Kdo je to organiziral? Kdo je tebe opazil? Mi smo z Rudarjem igrali tekmo proti Kopru in mene je opazil Nedža Tokčič. In potem je tako stekla komunikacija in tako, ko sem prej rekel, no, Guberac, Koper so takrat dobili idejo, da poberejo neke perspektivne fante iz po Sloveniji. Ne, takrat je... smo prišli v paketu jaz, Mitja Lotrič, Matej Pučko, tudi ta Žiga Smrtnik, ki je bil v tej generaciji najboljši strelec, pa je pol mal pot drugače vodila. Denis Perger, ki je bil v Parmi, pa tako zanimiva ekipa, no, in ja, se je tudi pol naredila selekcija, kdo se je prebil do članskega moštva, pa kdo ne, ampak takrat smo dobili, sem dobil profesionalno pogodbo, pri 17-ih bi igral še mladince eno sezono, potem so nas pa tako postopoma, zdaj, ko pogledam za nazaj, pravilno dozirali, uvajali, zato, ker je bil ta prehod, je bil ful bolj lažji za nas, no, ker tam v Kopr ni imel moč pritiska, zmage, rezultata, uspeha in so nas lahko lažje umeščali postopoma, no, tu prvo ekipo. No. Sej, a veš, se spomnaš svojega debitantskega nastopa? Spomnim se, tlele čez, blizu. Proti Olimpiji. Proti Olimpiji, 2011, ne? Ja. Bračun je bil tvoj trener takrat. Milo je Bračun. In v stopu si v 71 minuti na mesto Davorja Bubanje. Takrat je bil rezultat že 3-0 za Olimpijo, Vrša je dal, mislim, da dva gola. Dare Vršič, ja. Spravo, takrat si okusil prvič ta... Takrat, ja. Zaresen nogomet. Ja, ja, zelo mlad. 17 let, ne? To je bilo zelo hitro, ni bilo zdaj to je bilo bolj spet okoliščino, če smo čist realni, ker je bila ekipa zdesetkana, pa so nas pol še neke mulce zraven potegnali in pol so nas tako češ malo za nagrado oziroma za nek trud, pa so nas, mi je dal tistih 20 minut, no, se pol predvsej časa tudi nisem pol igral za prvo ekipo, smo bili pri mladincih, pol se je pa začel, no, spet čez let pa pol sem se pa priključil konstantno prvi ekipi. In pa si bil kar ene dve leta, koliko si bil kar standardni prvotimac. Tam se pol dela dobra zgodba, no, tam z Vanoljem smo se ujeli.
akceptirali smo zelo dobro te njegove principe, bili smo mladi, bili smo poslušni, sledili smo mu, delala se dobra zgodba, imeli par izkušenih okoli sebe, smo rastli in pol tist nek osvojitev pokala, usvojitev super pokala, zadnjega super pokala, ki se je pri nas igral takrat proti Mariboru. Ja. In potem ta Poljud, strašno, neverjetna izkušnja, ko smo doma celo premagali Hajduk. Doma je bilo 3-2, če se jaz spomnim. Ja, tako, pa še v zadnjih minutah smo dobili gol, vodili smo že 3-1, že tista prva tekma na Bonifiki je bila praktično gostujoča tekma, ker že tam je bilo več kot pol stadiona Torcide, dolje pa bilo enostavno preveč za tiste nas mlade fante, 30.000 gledalcev, auditori, nenormalno. Ja, pa nekaj, pač le iz velika Hajduka, to ni neka hudo pomembna tekma bila, ne, ampak 30.000 gledalcev. Noro, ne bom pozabil izhoda čez tunel in se tist stadion, ki je se lomi v kotu, se je razpokan in se trese in čuješ napev Dalmacijo, mislim, noro, kocine po konci in takrat enostavno prevelik odr je bil to za nas, nismo imeli niti, problem, ki nismo niti imeli, te naši izkušenejši, starejši, niso imeli take izkušnje, ne. Ne, spomnim se, polo Maribor je bilo to bistveno lažje, ko smo tudi igrali težke evropske tekme, pa ko imaš ti zraven sebe Šulerja, pa spredi Novakoviča, pa Tavareša, pa za sabo Handanovića, te fanti so že marsike izkusili. Ne. Tam tisti pa niso in tudi za njih bilo nekaj novega in pol je bil tukaj recept za neuspeh jasen. Ne. Uprosti, ampak prej tudi že za drug mi je omenil. Ampak ti si vmeš še eno kratko epizodo v Italiji imel? Ne, to je pa neka nelogična informacija transfermarkta. Aha, okej, okay. Ki sam iz tega jemljam. Ja, bilo je... Pred Koprom je bila neka proba, se še reče to zdaj tako, včasih smo imeli te probe in smo šli v Kijevo, jaz pa mislim, da tudi Lotrič. So šla skupaj dol in res je bila varianta, da bi mi dva tam dol ostala, res so se neki začeli pisati mediji, da bi mi tam ostala, ampak to je bilo, mislim, to je bil mladinski, to je bila kadetska ekipa, potem bi tam bili v internatu, pa to je bilo vse tako malo prehiter za me, no, nisem se še počutil. Tako je trenirala dejansko, ali se ja, bila sem teden dol, no, tako, če ješ kao probo sta naredila, aha, zdaj aha. Pa lahko tu ustaneta, pa bo ta, ne vem, imela neko štipendijo, pa tukaj bo ta v temlem domu, pa tukaj bo vas bojo vozili na treninge in nisem takrat. Si zavrnil to. Ja, mislim, ni bila to zdaj toliko resna zadeva, koliko so zdaj potem te fantje kasneje, ki so šli prav dobili pogodbe, pa tako pa so bili projekt. To je bilo pač tako malo neka varianta, ampak ne, nisem niti na eni prijatelj, neki prijateljski tekmi jasno bleko odreskeva, to je bilo pa tudi ono. Zdaj, pa tako, kaj Ibrahimoviča, veš, me doesn't do trials. Ne, ampak pol iz Kopra si pa ti šel takrat, ko so te Petković, Matić, Popović prišli, pa so naredili to ogromno čistko, takrat je šlo enih 10 igralcev sred sezone. Takrat si šel ali si šel kasneje? Mi smo šli pa, to je bila tudi ena zelo zanimiva zgodba, mi smo bili Ante Tovadica od Guberca. Ne? No, on je imel nas strašansko rad, mi smo imeli njega in potem se je tudi tu ta vodstvena struktura se je zamenjala in je Ante šel, imel je pa še pooblastila, ne vem, en teden za upravljanje vseh izvršilnih funkcij. In spomnim se tistega poziva v grafistvo, njegovo firmo, v kancelarijo in pravi, lejte, bili smo pa takrat jaz, Blažič, Štulac, Palčič, Lotrič, ne vem, 5, ki smo takrat igrali, in je rekel, lejte, fanti, jaz imam tukaj lesel, imam še to možnost en teden, da mi prekinemo pogodbe. On jih je tudi hotel malo češ visti. To je bilo tako, mi smo bili takrat izvozni artikli Kopra, ne, takrat je to on jih je v bistvu zelo, zelo uškodoval in finančno in vse, ne. Mi pa tudi takrat, jaz sem imel takrat 21 let, bil že prvotim, imel sem na 60-70 tekem za sabo, pa takrat sta se tudi Olimpija pa Maribor posledično tudi pojavila, ne, itak, če si 20 let star, pa 21, ne vem, koliko sem imel, pa si tok tekem že odigral, si je avtomatsko v nekih kombinacijah, ne, in pa če sem pol izkoristil to priložnost, malo sem ocenil, da bi to lahko bila prava poteza in izkazalo se, da je bila.
In pa si takrat šel v Maribor, tako kot še en kup igralcev iz Kopra. Takrat je pol, ja, Palčič, Rahmanovič, pa jaz smo prišli v tistem prestopnem roku iz Kopra, ki so pač Zahov izkoristil to situacijo. Poleg tega so pa še, ne, Novaković, Defendi, takrat se je tale Valon, Ahmedi, kar ukrepil se takrat Maribor. Ja, to ni pomagal, ne. Pridemo še do tja. Se, pa si pa tudi kar redno igral za Maribor, če se jaz prav spomnim, ne? Ja, tam pa je bila situacija taka, da to je bila pa najmočnejša ekipa v moji karieri, ker so bili pozicije poduplirane praktično. Takrat smo bili na štoperskih položajih, jaz, Šule, Rajčević in Defendi. Rajčević je imel takrat iste težave s kolenom. Šuler je tudi prišlo mu do neke poškodbe in potem sva jaz pa Defendi praktično ostala sama celotno pol sezone na osrednjih branilcih, tudi Palčič je odpadel, zato je tam pol Mertel igral desno, tako da v zadnji smo imeli še največ težav, v spredi pa sladke skrbi, ne. Tavareš, Ibrahimi, Mendi, Novaković, Vršič, Bohar, to je bilo individualne kvalitete za izvoz, ne. Čaki se, ali takrat je bila pol ta Liga prvakov 2017, si bil ti zraven takrat? Tako je. To je bilo 2016, jaz sem prišel 2016. 17 prvaki, ne? Je 2016, ne, tlele, smo zmagali v Stožcah, pol je pa 2-0 osvojil z Olimpijo tisto sezono. Ja, ja, ampak 16-17. To je bila, mislim, tako, 15, ja, tako. Tisto je pa pol, ja. Aha, 15-16 je bil ti že v Mariboru. Tako, jaz sem prišel januar 2016. Se zato pravim, ni pomagal to. Ne? Ker smo imeli tlele, ja, tlele smo imeli tisto epsko tekmo z Olimpijo, Vanolje v Olimpijo, 1-0 Olimpijo povedla, potem smo pa obrnali Novaković penal, pa ta Mertel, Tavareš, ti strel gol v 90 plus minuti, ampak ja, kot je rekel, ni tudi to ni zadostovalo. Ja, se takrat, ta finiš sezona je bil takrat en najbolj, kako bi temu rekel, filmskih v zgodovini slovenskega fuzbala, ne, pa ogromno enih govoric, ta je se s tem zmenil, ta je prodal to tekmo in se spomnim, da je pa takrat tudi trener Rudarja, Javornik, je takrat odstopil en dan pred te, tik pred tekmo z Mariborom in pa so bile cele govorice, zakaj je on, ne? Ful je bilo dobro takrat tudi medijsko podprto, ne? Se pravi, mi smo bili res velik večji zvezdniki, če se lahko tako sploh izrazimo v našem prostoru, kot so pa te fantje danes, ne? Ker Pop TV kanal sta to zgodbo zelo dobro pelala. Ne vem, jaz se spomnim, tisti derbi, to so bili glavni news pri Petri Krčmar pa Edi Pucerju, ne, se pravi, ta se fama se je naredila okoli tega fuzbala zelo, zelo dobro in zato je tudi posledica tega bil ta epski derbi tle v Stožice, najbolj nabite do letošnjega Kazahstana, ne, mislim, da so takrat še te Stožice bile najbolj, tista tekma bila najbolj obiskana. Ampak ja, takrat je Olimpija, zgleda, si bolj zaslužila. Se je mogel takrat vklopati. No. Ja, se je, v tekmo je bila verjetno, in še zmeri verjetno najbolj biskana, ker ta proti Kazahstanu cifre so ilegalne, ne? Kar je ne zase objavil, presega kapaciteto stadiona, tako da ne vem, kako je to. Ja, takrat smo imeli, mislim, smo imeli določene težave, takrat je bila tista afera Ibrahimi. Aj, točno, ja, točno. Takrat je... Dosadan si kad popis. A, ti si bil zraven, takrat so viole prišle, ja, pa to. Ja, mi smo bili takrat v karanteni, to se je zelo hitro vse odvijalo, Agi mi je čez noč... Zvečer smo prišli v karanteno, naslednje jutro ga ni bilo več. Smo takrat par mesecev tam, nisem si znal vseh stvari tako razlagati, tudi meni se je film zelo, zelo hit vrtel, ampak ja, je bilo pestro, je bilo potem tudi tist poraz proti Kopru, ko so nas lekli. A, točno, ja. Ko smo drese mogli dati, ki je tudi bilo medijsko, je bilo to en teden največja afera v Sloveniji, ne. In tudi mi niso imeli čist brezmadežne sezone takrat in ja, Olimpija pa tudi s vsem kaosom, ki je že takrat vladal in s Pušnikom in z Nikoličem in vse, kar je bilo, pa na koncu Vanoli polizal smetano. Ja, je že moglo tako biti. Sej, to mislim, da je še celo Zahovič v enom intervju povedal, ne, da koliko Olimpija pač je navajena na kaos in da je zmožna s tem kaosom prosperirati med tem, kaj pač more imeti urejeno vse. In pač, ne. To je iz vlastne izkušnje, lahko povem, da to
Ne moreš verjeti, ker Mariboru je bilo takrat, zdaj niti iskreno ne vem več, nimam toliko pogleda, ampak takrat je bilo vse popredalčkano, vsa struktura je bila znana, vsak je vedel točno, katero je njegovo mesto, zakaj, kako, na kak način. Tudi ljudi okoli kluba, vzadej kluba, to je podpora fenomenalna, kar se tiče kot biti nogometaš. To je bilo vse nasprotno. To je bil, ampak ja, tako kot si rekel, delovanje, funkcioniranje v tem kaosu, to je nekaj neverjetnega, to je, pa ne bom rekel nenogometnega, ampak ne vem, jaz sem zagovarjam to filozofijo, da pač moraš nekaj dobrega narediti v tem fuzbalu, da ti pol fuzbal vrne. Ne? Dobro se z dobrim vrača, sploh v fuzbalu. Tako, ne. Na ta način, ampak tukaj se je naredil toliko nekih napak, nekih neumnosti, pa še zmeri fenomen, ne, Olimpija je fenomen, definitivno, kar se tega tiče, absolutno. Tle je doskrat mešajo štrene, pol razne agenti, ki išče, hodijo na okol, pa ne vem, po pisarnah, pa tako, ampak tukaj je verjetno, kaj je Zahovič bil tisto, a si imel tako absolutno, čutek? Absolutno, alfa in omega, kar se tega tiče, ni... Ker tukaj ne more en zaposlen v klubu enega agenta vnagnat, ne, ti moči on nima, Zahovič pa verjetno... Olimpija vedno manjka ta persona, se pravi persona, ki bi imela vpliv in moč, da bi lahko odpirala in zapirala vrata tem ljudem, ki se priklopijo na ta fuzbal, na to pipco, tako ali pa drugače. Ne. Je Ljubljana malo bolj specifično mesto kot Maribor, kar se tiče te nekega suporta, kar se tiče nekih interesov. V Mariboru je, kar se tega tiče, malo lažje delovati, no. Ni toliko škodljivih posameznikov. Ljubljani sem jaz jih v tem obdobju uspel zaznati več, ampak roko na srce pa Olimpija tudi ni imela takega frajera, takega kalibra, tako je imel v končni fazi, kot je bil Zaho Maribor. Stoko podpore in pooblastili. No. So bili, ja, je bil Stojič, so bili določeni, ampak da bi imel tako zaledje, da bi mu tako hrbet krili, tukaj v tem smislu je bil Zaho to lažje. No. Se, ja, si bil kdaj zraven v slačilnici, ko je, mislim, jaz sem slišal zgodbe, kako je Zaho pač včasih prišel v slačilnico in igralcem dal vedeti, da recimo to pa ni bilo dosti dobro ali pa da je pač vas napizdu konkretno. Vse, živo se še spomnim tega, ker je to naredil z veliko mero občutka, ni bilo zdaj to uno, češ, nimate pojma, uno, ampak je bilo... Pol, ko pogledaš malo za nazaj, je vse imelo nek smisel, je vse imelo nek namen, vse je bilo šmekersko, vse to je on znal, tudi te diskusije s sodniki, vse to mu je dala, tudi v končni fazi za nasprotnike, vse to je, če se ti učiš od najboljših, je to privilegij, on je to absorbiral in on je potem tukaj v našem prostoru to dajal neko dimenzijo, ki jo jaz iskreno zdaj po predvsem po odhodu Rijere pogrešam v našem prostoru nogometnem. In to je to, kar imajo ti v bistvu izkušeni igralci, kar lahko pol prinesejo po karjerah, ne, recimo. Ker Zahovič, Rijera, to sta oba dva urank karjere imela, ne, urank izkušnje prosinečki, tudi konc koncov, ampak ok, on je že čist neka druga generacija, ne. Ja, definitivno so tukaj uspešne karijere, ampak zdaj, če dalje bolj se kaže tudi to, da može biti taka persona, ne, moreš imeti neki več, sploh zdaj, če vidimo te novodobne trenerje, moreš biti artikuliran, moreš biti retoričen, moreš se znati iti, moreš imeti nastop, moreš imeti karizmo, velikenih komponent je danes potrebno, da si dober in uspešen trener, tako da tem našim fantom, našim trenerjem iz tega vidika ni lahko. Sploh, če imaš mogoče, bom rekel, ekipo polno tujcev, ne? Ja. Ki si itak vsi, ali pa velika večina počut, da so itak ali tukaj kazensko, ne? Ali pa so itak boljši za zapraševanje voja in polja. Se, če je mogoče nekdo, bom rekel, bil velik igralec v naših očeh, ne? Ampak v njihovih očeh je pač nobody, ne? Se vsi grejo pač pogledati na Transfermarkt, ne? Oziroma na pač internet. Se, ja, glih iz tega vidi, ker ti enemu Afričanu, Robert Prosinečki, Igor Biščan, nima takega pomena, kot pa nekdo iz tukaj iz balkanskih prostorov. To je dejstvo. Ne. Zato je še tukaj toliko bolj pomembna ta psihologija, ta nastop,
ta drža v končni fazi, ki jo Igor Biščan, pa tudi Riera, ki so imeli fenomenalno, ki drža, kateri ti kot igralec slediš, zaupaš in to je kar nekaj trenerje manjkalo v zadnjem obdobju pri Olimpiji. Pol sem gli hotel eno temo načeti, v bistvu pol drugi del sezone 16-17, pa 17-18 imel pa kar probleme s poškodbami, ne, malo, pa malo, bomo rekel, se reče, psihološke bitke, oziroma je bilo kar neko tako zelo težko obdobje zate, ne. Sem zasledil en podatek, da so ti celo, mislim, da drugo poškodbo narobe, napačna diagnoza, da so ti dali. To je bila pa pol, mislim, najtežje obdobje v mojem življenju. Na rastišče ahilove tetive, to, kar je imel tudi Nik Kapun, grozna poškodba, zato ker to se pa ti na petnici se ti naredi taka kot nek trn, kot neka izboklina in to riba konstantno, riba in to je vnetje in tem ni konca in vaje in delo in vse živo, ampak na koncu smo mogli odpreti, preodrezati, sčistiti in potem je bilo boljše in potem, ko sem se vrnil, potem sem šel še na posojo v aluminij, glih za tista pol leta, da pridem nazaj, ker sem bil že takrat eno leto out, bam, pa še križna, pa kolen, pa spet pol leta in to je bilo, mislim, ja, psihološka vojna samim sabo, lej, grozno. Ampak gledajte, no, ker si v klubu si imel, bom rekel, nekaj tudi strokovnjake na voljo, ne, da kakšne recimo, ne, psihologe, kaj podoben, ampak na konca moraš vse preščistiti, pa ne. Tako, moraš to sprejeti, da se ti to zgodilo, da je pač verjetno nek razlog bil, ampak, veš kaj, najtežje v tej zgodbi, ko ti vidiš, ko si del ekipe, Pa vidiš, Liga prvako recimo tako, še bila, Liga prvako, jaz sem Liga prvako spustil glih zaradi te poškodbe, jaz sem bil takrat del ekipe, gremo po tisti sezoni v najresnejših planih, da bi začel vse to skupaj, te cikl kvalifikacijski, vse, potem se zgodi taka zadeva, vidiš, kako se ekipa dopolnjuje, obnavlja in meni je bilo najtežje tisto, ko vidiš, kako počasi izpadaš iz načrtov, iz planov, ker Maribor je takrat bil najmočnejša ekipa v zadnjih sezonah in tukaj ni prostora, da bi kdor koga čakal. Tam, ne vem, Šmeni mogo je pač prišel Milec. Ni bilo tu, ni zdaj to prišel nek mladinc, ki se ga je čakalo, ki je bilo tako. In to je kruto, to je bilo težko sprejeti, ampak tudi to je fuzbal. Se smo pa na račun tega verjetno malo hitreje odrasli. No, se pravi, takrat je bil trener, če se namotam, Darko Milanič. Ne? Tako je. Zdaj, potem kasnej, jaz se spomnim enega tvojega intervjuja v ekipi, ko si, a nema, si takrat že šel iz Maribora, ampak nekak nisi bil, imel si občutek, da on ni bil pravičen do tebe, no? Pa, v tem zadnjem obdobju. Ja, tam je bilo, veš kako je bilo, tisto je bilo obdobje, se pravim, takrat je bil Maribor na vrhuncu, Liga prvakov, serijske lovorike, vse ono to, ne. In ekipa je bila formirana in jaz sem si nenormalno želel samo dobiti tisti poškodbi priložnost, da bi še enkrat dokazal sebi, njemu v klubu, da še zmeri lahko, še zmeri zmorem in te priložnosti nisem dobil. Nisem jo pač dobil zato, ker se je pač takrat klub odločil, da z mano ne bo podaljšal pogodbe. Jaz in takrat kot mlad tega nisem mogel razumeti in je bruhalo, vrelo v meni in sem dal potem tisti intervju, za katerega mi je bilo potem čez nekaj časa žal, ker potem, ko se je glava ohladila, ko malo pogledaš za nazaj, zrelejše, mi je Darko ogromno mi je dal, ogromno me je naučil, kot branilec, branilca se težko od koga več naučiš, kot od njega. Dal mi je tudi takrat priložnost, ko je bilo najteže, ko so bila Evropa, ko je bilo to za prvaka, tako da sem hvaležen. No, in ja, se pa zgodijo tudi taki, ko te novinar, oziroma, ko se v nekem trenutku sem se tudi dovolil ujeti na robne noge. No. Mm-hmm. Se, to je bilo recimo po leti 2019, ne, ko pač Maribor je ne prekinul, ampak je potekla tvoja pogodba. Potekla, ne, tako je. In takrat te pol pač nekdo iz Olimpije kontaktiral ali kako je prišlo do teh stikov? Takrat se je pa pol pojavila Olimpija, tisto poletje, kar dost hitro potem, no.
In ja, se je začela zadeva odvijati v tej naši Olimpiji. Zelo nenavadno, ne. Z Miho so bila takrat skupaj in tisto ni bilo glih normalno, predvsem iz tega vidika, mislim, meni še toliko bolj, ker sem prišel iz daleč, daleč najbolj urejenega okolja pri nas, v okolje, ki sem zgodovinsko in uspešnostno gledano pričakoval, da ok, ne bo tako, kot je v Mariboru, to mi je bilo jasno, ampak da bo pa tak organizacijski rasul, si pa tudi nisem pričakoval. Ne? Ja, pa tako, da... v velikih klubih, nemaš kaj. Pričakuješ, da bo saj tvoj trener vedel, koga je podpisal. Ne? Ja. Sej, ja. Mihaj, ti si, prej si že govoril, se pravi, ti si dobil bil... informacijo, da je Denis podpisal. Ja, jaz sem bil... Zdaj, če mogoče, ja. Že povemo samo, da Miha Žakal je bil takrat PR-ovcu. Ti si bil šefe, takrat je Izi že šel. Ne? Peter Damič je bil nad mano. Ne? Aha, okay. On je pač novinarske potoval, do jaz sem imel pa te mladinsko šolo, pa to vse pač lej, umazano delo je bilo tega pravda. Ja. In od začetka pač nisem šel recimo na priprave z ekipo, ne, sem pač iz Ljubljane pokrival in tudi v tem primeru mislim, da so oni bili na pripravah v Kranjski, takrat ste z Dinamom ste tudi igrali, ko si za bol gol, ko so mu ga razveljavali samo eno fotko, ko se veseli v dresu Olimpije, da je bila vsaj ena primerna fotka. Ne, ampak jaz sem bil v Ljubljan, nekaj zadeve rešval in me kliče, ej, Denis je podpisal, da napiš novico. Ne. Okay, kontaktiram našo Kranjsko, sem rekel, mi date prosim Denisa za eno izjavo, da imam za novico, za spletno stran in reče, ej, mi nič ne vemo o tem, da je on kaj podpisal, ne. Spet nazaj klicat, da so rešili v ozadju, je bilo tako jasno, da nekaj ni narobil, oziroma da vsak na svojo stran vleče. Smo pol na koncu prišli do podatka, ja, ok, je podpisal, bomo ti nekaj dal, fotkanja valjda ni bilo, ne. Ker zunanji fotograf pa lej, boje fotke, ki boje. Nima pri se pa, ne. Ne, pa je... SPS-a mislim, da ni, ni več bilo v klubu, ne. Ne, ni bil več v Aljošo, mislim, ne, da je bil. Mm. In je bil tudi, ko ja, dobenega fotka, ne, sem srečal, da so takrat z Dinamom igrali, da je Denis zabol, pa sem ugo razveljavljal, ampak samo eno sliko veselja, ne, da saj ni bilo treba nekaj retuširati, ne. A ti si to info v mojem podpisu dobil še lepo tekmi z Dinamom? Se spomneš? Ker mislim, da je bil, to je bil ponedeljek torek, jaz vem, da sem na enemu sestanku Ljubljan, ko sem za spletno stran mogel nekaj rešovati, če ne, tako da nekjer dan okay. Je bil... Veš kaj, zanimiva zgodba je tle to, da sem jaz že bistveno prej podpisal pogodbo in da sem jaz, ko sem dal ta preomenjeni intervju za ekipo, sem tam že izjavil, da sem jaz podpisal za Olimpijo, ne. In potem je bila ta situacija z Olimpijo in z Miho, da iz ekipe so že pač pritiskali, da kdaj lahko objavijo, ne? Ampak niso pa mogli, zato ker še Olimpija ni objavila mene. Ne? In ne more zdaj ekipa objaviti pred tem, da sem jaz dal že intervju za njih in posledično tudi v Belodanju, da sem podpisal za Olimpijo. Olimpija pa še na svojo spletni strani ni to objavila. Ne? Se pravi, to je, mislim... Se zdaj, za nazaj bi mogli pogledati, da je bila novica, jaz ampak, sem pol isti dan dol, ne? Ampak prinese velika tako dogajal, kaj tale, kaj je dalje, kaj je prišel iz Švedske, tale Branilc, kaj je živ, Mujčič, ne? Ja. Kaj, takrat je mislim, da je bil pevnik trener, pa ok, v Turčiji so bili na pripravah, meni dajo neki fotke, objav fotke s treningov, valjda na fotki gor, ne. Kdo je to? Si, ej, ne, kaj zdaj, jaz valjda nisem imel pojma, pevnik je rekel, ja, le, nekega probavamo, bomo videli, meni so vedno ponad rekli, je na probi, ne, a veš, skrivali so zadnji, ne, in pa se je vlekel tist podpis, neki so imeli z enimi dokumenti, in sem jaz pričakoval, da mi bojo povedal, lej, ko bo podpisal, lej, da damo neko novico. In meni toliko časa niso povedali, dokaj jaz ne prijem v stožce na eno tekmo in on že v kadru. Jaz gaserja vprašam, ej, kaj se dogaja, zakaj niste povedali? Je toliko časa se vlekel, to bi slabo luč na nas metal. Ja, to pa, da jaz ne vem, da je podpisal, pa kar v kadru, pa ne, ali kaj. Ja, in tako je to bilo pri Denisu. Ja, ne vemo, da je podpisal, ja, ne, ja. Potem so nekako skup prišli, ampak to je bil v bistvu že po tem prvem dnevu se nekak nakazval, kako je, ne, prije en profesionalc, pa upa, da vsaj kakor to koreno okolje, pa ne. Ampak kdo je tebe dejansko pol pripel v Olimpijo? Pa mene so direktno neki takrat ljudi, ki so bili v blizu Mandariča, pa toliko ljudi smo zamenjali, tako da ne me z imeni pa priimki. Takrat so tisti navezali stik z mano, ampak takrat so, kako se spomnim, so že bile dve struje, ne, Gaser pa Hadžo na eni strani, na drugi strani neki drugi ljudje,
Vsak lekel na svojo, vsak imel neke svoje kombinacije z nekimi igralci in takrat je bilo to res, res kaotično, ampak začetek je bil slab, ampak potem smo pa kar nekako smo postajali v vsem tem kaosu, ki je vlada okoli nas, smo postajali ekipa, homogena ekipa, ker smo pač smo bili v določenem trenutku, tisto obdobje, smo bili pričani sami sebi. Nisi imel neki ljudi, ki bi se lahko na njih uprl, jim zaupal, da bi ti pomagali v teh težkih situacijah, ampak mi smo bili tam, mi smo imeli, trenirali smo na Slovano, imeli smo kafič tam zraven, pred treningi, kavica, rogliček in rešuješ tekočo problematiko. Kdo ima žoge? Že imamo stolce. Ne, to so še vse ne treneri imeli čez, ampak uno, kad če plata, ko je ona, je šta on in te stvari so bile stvari, ki se igralci ne bi smeli z njimi ukvarjati, ne, ampak ne bi rabili, ne bi smeli, ampak nas so takrat povezale. Mi smo bili tudi na račun tega fiaska organizacijskega, smo bili kot ekipa zelo povezani. Mm. Se pravi, to je en moment, ne, ki lahko poveže ekipo, čeprav si ga v bistvu ne želiš, a ne? Ampak ko je bilo karijera prišlo, ne? Pa so takrat iz Luksemburga ni bilo letala. Ja. Se pravi, to je verjetno imel tudi neko logo pri vsemu skupi. Ne, ti si pač nisi bil v ekipi, seveda ne več, ampak to so, glede na tvoje izkušnje, ne? To so predvsem za Olimpijo, so to prelomni trenutki. Če bi se to zgodilo v Mariboru, bi to lahko bil razpad sistema, ne? Ker tam bi to bil prevelik šok za njih. Ne? Tukaj si pa enostavno, si pričakuje nepričakovano, smo mi vedno rekli. Tu ne veš, kje te lahko preseneti. Ne? In se pravim, glih na ten račun tega prepuščanega samo sebi, si iz teh situacij Olimpija vedno izvlekla največ. Ker ni zdaj tam samoumevno, da bo pač letalo prišlo po tebe na točki A, pa te odpeljalo do točke B, to ni samoumevno. In si, tako smo imeli tisto Rigo, če se spomnite. Se, to sem, glih na to sem se hotel navezati. Tvoj prvi nastop je bil protem v Riga FS doma, ne? Tvoj prvi nastop za Olimpijo. Ko tukaj je vidim, uspel... Martin, znaš govor, je bilo to? Ker so šli komi čez, ne? Ja, ker smo pač tako doma zgubali, ne vem koliko, 3-2 se mi zdi. Po smo pa tam obrnali. In pa ta let nazaj, ne, je bil legendaren. Let tja. A let tja? Let tja. Aha. To je bilo tako, da smo se mi ob 6. zjutraj dobili tle na Žaku, smo štartali na Brni, smo šli do Minhna, oziroma do Frankfurta. Z busom? Z letalom. To je bila prvi in tudi hkrati zadnji skupen let kot ekipe. Nas je že itak razbita banda, nas je šlo ekstremno malo, ne vem, če nas je šlo 30 grudi, z vsem osebjem zraven, ne vem še vse, ker pač, ne vem, v Mariboru se je to vzel čarter, od predsednika kluba do direktora športnega, pa vse do konca, do ekonomov, do vseh pač, ki so bili te, to je bilo 6-7-80 ljudi, odvisno kakva tekma je bila. Ne. Tu smo pač mišli z letalom 30 ljudi in potem v Frankfurtu so začele težave. Normalno. Se pravi, kar naenkrat karte niso več štimale in zgolj 10 igralcev je izvleklo listek, da dobil karto, da imajo pa oni zdaj iz Frankfurta direkten let v Rigo. Ampak to ni bilo tako, da bi pač rekel, aha, ne vem, Vidmar, Savič, Menalo, Tomič, Banjak, oni prvotimci bojo šli gor. Ne, nam še to ni šlo na roko. Ne? Nam ekonom, Gaser, drugi golman, Unke sploh ni bil v kombinaciji, pa še dva protinca sta prišla v Rigo. Ostali smo zleteli iz Frankfurta v München. 10. Mi smo se na 3 skupine tam razdelili. 10 jih je pol šlo do Münchna. 10 jih je pa moglo ful dolg čakati v Frankfurtu. Na to, da je pol lahko šlo v Rigo. Mi smo zamudili trening, mi smo zamudili tiskovno konferenco, mi smo vse zamudili v Rigi, mi smo prišli ob 2 zjutraj v Rigo. Ob 2 zjutraj naslednji nam pa tekma. Ja. In to je spet, mi smo vedli, da je to moment, v katerem se mi počutimo kar riba vodi. Da pač tukaj se nekaj more zgoditi. Tekma bila težka, tekma bila, ni bila enostavna in mi smo tam obrnali. Vidmar zuno njegovo majco, ne more nam noben nič, jači smo od sudbine v slačilnici in ja, lej, to so te čari in to je začetek tiste sezone, ki,
ki 2019-2020, ki se je končala na tako spektakularen način. Ne? Spektakularno žalosten način, ja. Zdaj je jasno, zakaj je Olimpija zgubila na ferskih letos. Ne? Razen tega, da so čakali enega igralca, ki je pač zaspal. Prenostavno, ja, prenostavno. Zgedim pač pilot se zajebo, ki je rekel, da bo gor počakal. Ne? Da, če ne, če igralce ne bi bilo, pač mi bi ga bom rekel prosila, da ne spela nazaj. Ne? Tak. Ampak za konkretno za te probleme, kdo je bil kriv? To se nikoli neč ne ve. Verjetno kdo je iz Olimpije, ne, ampak v imenih pa primkih to nikdar ni bilo govora, to noben vsak je s prstom nekaj na drugega kazal, ampak se pravim, to so stvari, ki se v enem resnem organizacijskem urejenem klubu ne smejo dogajati. Ti igraš Evropo, ti dobiš strani Evrope glih denar. Ravno iz tega vidika, da ne vem, da se plača čarter in da pač ekipa normalno potuje gor, ne pa da mi tam kempiramo na origi, na letalu in zanimiva ta zgodba, še moram povedati. Mi smo takrat, jaz sem bil član tiste ekipe, ki smo v Frankfurtu čakali, ne vem, 8 ur na letališču, ne vem, danes je bilo 10. In ne vem, kaj bomo, kaj ne bomo. In nam je bilo dolg cajt, mladi navihani. In tam spodi, ki greš ven, je bil last call. In eden od naših pajacov začne dobi idejo. Zadnji poziv za potnike začne dobi idejo. Da vzame mikrofon in začne ša la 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 la. To pa zdaj že iz dveh virov potrebno. Po celem letališču. Uni azici, bogi niso vedeli, teroristični napad, ali kaj se dogaja, to je bil kaos. To je bilo noro. To je bil Tomislav Tomič, ne? To je Tomislav Tomič. In mi smo takrat, se pravim, kot ekipa, nam je to velik dalo spomini. Evo, mi imamo še zdaj skupino na WhatsAppu, ki je še zmeraj toliko aktivna. Mislim, hočeš, nočeš, s temi ljudmi doživiš, Olimpija te postavi v situacijo, da s temi ljudmi doživiš toliko nekih situacij, nekih izkušenj, da ki te pol vežejo čez celo življenje. Vse tudi fanti, ki so šli naprej, pa so igrali v velikih klubah, rečejo, jaz sem to, kva se pa tle dogaja, to pa ni, ne, to je pa. Ja. In nekateri, ki zdaj igrajo za konkurenco, so tudi izrazili, da bi veliko raje igrali za Olimpijo, recimo, ne, to nam je bilo namignjeno. Ampak ne bomo o imenih, da jih ne bomo potunkali. to je bila ta bizarna sezona. Safet Hadžić je bil pač takrat mogoče malo žaljen, da so pripeljali igralca mimo njega. Ne? Tako da ti takrat nisi prav velik igral v tisti sezoni pol, ne? Ja, tako je. Hadžić imel neke svoje zamisli. Se pol sem, v nekem delu sezone sem, takrat je on pripeljal Samrđića, Miral, fenomenalni igralec, Banjak, tudi ko je imel glavo na mestu, zelo, zelo dober branilec. Jaz sem bil nekaj na desnem bočem še pol, pa tudi tam bil Bojači, pa Andrijač, dobro ekipa smo imeli. No? In tista sezona je bila specifična, tako kot za vsak klub v tisti sezoni, ker je bila to korona sezona. Ja, ne? Ja. Takrat nas je pol presekal. Vem, da 3 mesece brez nogometa, ne? Ja, in če smo se prej pogovarjali organizacijsko, kako pa kaj je bil to velik zalogaj tudi za nas, ne? Tako kot v končni fazi za vsakogar. Mi smo takrat za zbornem insistirali na vsak račun, da bi se prvenstvo zaključilo, dvignali kanto, gremo, da to zapakiramo, ampak ja, normalno ni šlo. In biti ena skupina ljudi, ki je bila povezana tok časa, mislim, ki je bila tako povezana, biti toliko časa narazen je zelo negativno vplivalo na nas, ne? Ker smo res bili vajeni ena drugega in tista korona nas je prisilila, da smo se nekako potegnali malo vsak na svoj konc in ko smo se vrnali, tudi ta sinergija znotraj ekipe ni bila več taka, kot je bila prej. No? In tudi to je bil eden, po moje, izmed dejavnikov, da se je sezona začela podirati. Ja, takrat se je pol namigovalo, da je Hadžić zgubil slačilnico, ne, da se pač pod njim ne dela več tako intenzivno, kot se je prej. V tem pokolonskem obdobju, v teh res sterilnih tekmah, brez publike, praktično brez kakršnekoli prisotnosti, razen kamere so bile, se mi zdi. Ne. Še takrat ste še mislim, da tako ven hodil,
da je najprej ena ekipa prišla na igrišče, pa žoge so skozi neki prala. Ja, grozno. Zdaj, ko pogledamo za nazaj, mislim, ja. grozno. Pa jaz ne morem reči, da je Hadžo takrat zgubil slačilnico, jaz bi kvečemu lahko rekel, da se je Hadžo takrat začelo rušiti. Zelo, zelo malo po koroni se ga je začelo rušiti. Se strani prišepetovalcev Milana Mandariča, ki jih je v Olimpiji vedno bilo mrgolelo. In takrat je pol prišla tista era s Skenderjem, z Rudonjo, in takrat se je potem začela dejansko slačilnica rušiti. Ker takrat mislim, da je Olimpija zgubila s Celjem doma in pol po tej tekmi. Aha, takrat, točno, ja, pol je prišel pa še ta nesrečna tekma z Bravom, ne, Nikica Milenković. Ja. Pol je pa prišel Skender, ne? Tako, in na začetku kazalo še obetavno, ampak... Ja, Hadžo, zdaj sem se spomnil te tekme s Celjem, Hadžo je en izmed njegovih igralcev bil tudi ta Kami, če se ga spomnite. Daniel, Kami. Ja, to je bil tudi mal eksperiment, njega smo na turškem letališču, ko smo se na priprave odpotovali, smo ga pobrali, pa je tudi neka taka zgodba bila, ne glih nogometna, no, ne glih normalna. Takrat mu je zaupal tisto tekmo proti Celju pred mano, no, in so se kar neke velike napake delale in pol, ko je pol Hadžo odletel in po tista blamaža v Stožicah 5-0 proti Bravo, to tam pa je pol odklenkalo, se je zgodil ta reset. In Skenderjem je na začetku še dobro zafunkcioniralo, smo nanizali nekaj, mislim, da 3-4 zaporedne zmage, vključno z derbijem doma. Takrat sem jaz tudi začel igrati spet redno, ampak pol so se pa začele težave. Se je takrat enkrat se obrnil ta trend derbijo, ne? Ker takrat naprej po moje Olimpija dobiva več derbijo. Ja, to je bila, mislim, da glih prelomica, ker tistega prejšnjega s Hadžotom tukaj smo zgubili, potem smo pa tega zmagali v sterilnem okolju, potem je pa to takrat naprej Olimpija tlele v Stožicah dominirane. Ja, pa še bolj v Mariboru konc. To pa ja. Ja, tle so se pa pol zdaj začele ene čudne igre tudi, ne, kar se tiče izbire igralcev in tako naprej, kdo bo igral, kdo sme igrati, kdo ne sme igrati in rezultati so pač šli tudi strmo navzdol. Ne. Grozno, jaz se tako še zdaj živo spomnim izjave Mirana Pavlina, ki je dejal, da enostavno Olimpija naredila preveč stvari proti nogometu, da bi jo nogomet lahko nagradil. In točno to je bilo. Mislim, mi smo kot klub sprejemali take nerazonske odločitve, ki niso bile nogometne. Ne? Se pravi, mi smo, jaz se tako živo spomnim, še zadnje tekme, ključne tekme, ko smo že itak vse zavozili, kar smo imeli doma alumini, zgubili Sežana takrat. V glavnem, grozno, velik prej bi že mogli to rešiti in zadnjo tekmo v Celje 2-2, ko smo igrali še pred tisto tekmo, nismo vedeli, kdo bo igral, kdo ne bo smel, enim se je stekala pogodba, a bo lahko zdaj ta igralec igral, ko se mu izteče, ko smo ga nenormalno potrebovali v tistem obdobju. Banjaka vračali nazaj, ko je že z glavo, že, itak bil v Beogradu že 2 meseca, Jurčević, Mario ta dat na klop, ker neki glede pogodbe, Tomić bil na klop, mislim, situacije, ki se v taki situaciji, v tako ključni tekmi ne bi smele dogajati in jaz sem mnenja, da Hadžo, kakorkoli je bilo, on ne bi dopustil, da se nenogometne stvari pospnejo nad nogometom. Nam se pa to zgodilo. Nam je pa za kulisne igrice so prerasle nogomet in mi si takrat nismo zaslužili, da tisto tekmo dobimo. Ja, ja. In kako se pa ti spomnaš te tragične tekme? Ti si igral dejansko, ne? Od prve minute, pol kasnej si bil pa zamenjen. Jaz sem igral, jaz se spomnim tako, da smo mi smo takrat imeli karanteno v Ari vasi, tam takoj v avtocesti, tam na slovensko zastava, tako lepo plapola. Smeri piše, koliko je večerja, pa koliko je zajedno. Ja. Hotel, tam smo imeli karanteno in če vam iskreno povem, tist
tist hotel je zelo lep, zelo estetski, simpatičen, ampak meni gre neizmerno na živce. Razen zaradi te izkušnje, ki smo jo tam preživeli, zaradi sestanka pred samo tekmo, ko nismo vedeli, kdo igra, kdo ne. Ne moreš narediti sploh neke psihološke priprave na tekmo. Za Skenderja se je to videlo, da bi to absolutno prevelika tekma zanj, glede na njegove dotedanje neizkušnje. Niti sam ni vedel. Pa po mojem niti ni vedel, koga poslušati. Koga od vseh teh prišepetovalcev, famoznih, najpametnejših, poslušati v tej situaciji, da bo on odnesel tu celo kožo, ni ravno po svoje vesti, absolutno, da ne. In takrat smo zavozili, pa še zmeri imeli tisto situacijo, Savke tam, še zmeri driblov, Rozman, tisto branu, ampak... Pa nek odbit gol je Vidmar dobo, ne? Nekje pred njim se odbila. No, se pa nejako je spodrsnalo, ni Vidmar... Ampak tako je bilo res... Ne. Ja. Tisti je bil Banjakov gol, ja. Ja. Prv, ne? Tam je Vidmar branu, jaz sem pol kliznil, tisto odbitek hotel še neko trešvat, pa je Kerin pol po spravu. Edina svetla točka tistega večera je bila eksplozija Elšnika. On je do teda je bil, ni sploh bil v resnih kombinacijah, niti Hadžo ga ni nekot videl, niti Skender, vem, da je celo neki levega bočnega igral, pa Vingerja, pa ne vem, kaj še vse, ampak na tisti tekmi timi zaslovel, dokazal svoj potencial, svoje znanje, svojo kakovost in on je bil iz olimpijenega tabora edini nekako zmagovalec tiste tekme, ostali smo bili pa veliki, veliki poraženci. Ti mi rad igral celjo, ne? Ja. Mislim, da ne, tudi na finale proti Mariboru pa take tekme se mu ležijo. Ja, pa Ante Diamante, ki je imel tekmo, mislim, kariero življenja, življenjsko sezono. Tudi na tej tekmi. Sezono, ja. Ena na ena je imel to tam z Rozmanom. Ja, to sem hotel reči. Ampak se pravim, jaz v eni točki ne krivim tukaj Ante, ne krivim ga, če bi tukaj bile, jaz nogomet dojemam tako, da če bi te situacije bile urejene, če bi te odnosi bili urejeni, bi Anteta tam nagradilo. Nam je velikrat rekel, fantje, lejte, toliko kot bote dal na treningu, na tekmah, doma, izven igrišča, tam se pol odloča, ali bo strel, ki bo šel v stativo, ali bo šel od stative noter, ali pa od stative ven. To je par milimetrov govora, se to ni, to je, mislim, govora o par milimetrih, ampak da te nekaj nekje te nagradi ali ti pa odozame. Nam je takrat odzelo surovo, ampak zasluženo. Ja, se to je bil načeloma konsenz, mislim, da tudi splošne javnosti, da pač Olimpija si preprosto zaradi vseh teh stvari ni zaslužila te titule. Čeprav, ne, mi kot navijači pač tega ne vidimo, gleči tako, ne, je bilo. Sploh z vročimi glavami, ne, na srečo mi ne dajemo intervjujev novinarjev. Ker tudi z tega vidika, ker na drugi strani je pa bilo eno Celje, ki je pa vse zelo, zelo pravilno delalo, eno ful dobro zgodbo, se žrtovali, se podrejali vse temu uspehu in, tako pravim, jih je na koncu nagradilo, ja. Mislim, se to, če je bila Olimpija, bom rekel, en klub, se to ne bi zapalalo zadnjo kolo, že prej. Ja, itak, se. Pač bom rekel, odločen, ne, se je, bom rekel, edinkrat, ki je to zgledal, malo pač urejen je bila Olimpija prvak, ne vem, 3-4 kola prej, si v bistvu stali, bom rekel, nastavi vsaj v tej, pač moderni eri, ne, se zmeri na koncu, bi se odločil, ne. A pa se vi spomnite pol tiste sezone, se pravi, konec te sezone in začetka nove? Miha sejo, jaz se ne spomnim, kaj sem jedel za malce. Ker, jaz se spomnim, mi smo takrat na priprave nove sezone, ne spet še 6-7 igravcev. To je bilo... Točno takrat se da pa Rudonja pa Skender pripeljala 10-11 igravcev, te kaj Makov, Bosič, to je bilo pod Ljaskov, Uni, vsi neki dol, ne vem, To je bilo, mislim, ko avtobusna postaja. Še neka karantena je bila, ko ga je bilo pred začetkom sezone, niste smeli trenirati skup ali nekaj. Ja, mi smo pol tako je fasal COVID, ne, in pol spet zaprti in pol tiste evropske tekme, ampak ne, da se navežem na tisto, kaj bi bilo, zdaj, če bi mi bili prvaki, a bi to pomenilo, da bi pa
Tomič, Savič, Menalo, Mario, da bi te igralci ostali? Prodal bi itak, ne. Ne, jaz mislim, da ne bi. Jaz mislim, da tako pač, kot je bilo, bi mogoče njim pač pomagal, da bi, če kdo že ni imel prej neke, pač neke pogodbe, mogoče njim pomagal, da bi dobil, ne vem, zdaj se bom rekel, zmišljujem, ne, na mesec, 25 euro na mesec, ne. Ampak gledano, pa pač generalno, pa jaz mislim, da ne bi stvari nas spremenilo. Ampak jaz sem, mi smo govorili s temi soigralci, jaz vem, da oni, ok, večini se je iztekla pogodba, ampak niso niti razmišljali v tem, da bi podpisali novo, glih na račun ljudi, ki so takrat bili v klubu. Če bi ostal Hadžo in njegov trenerski štab, mislim, da bi se še kdo še odločil tudi na ta račun, ampak s temi ljudmi, ki so od takrat pol prišli, se te fanti enostavno niso videli, niso čutili in so normalno. Pri priložnosti so spakirali kovčke in šli boljšim ciljem naproti. Čeprav dva igralca, ki sta pa na začetku te naslednje sezone prišla in sta recimo delala razliko, sta bila pa Vombergar pa Ivanovič, ne? Uh-huh. To je bila pa pol, recimo neka udarna špica, ki pa je delovala takrat, ne? V tej, še tej pol sezoni, ki je Skenderju postala v prvi eri, ne? Vom bi bil nekako pričakovana okrepitev glede na ozadje menedžersko, ki ga ima. On je prišel nazaj takrat, ne? Ja, z Rusije. A valjda, on je 17-18 bil v prvo sezono, ne? Joel Ivanovič pa je bil dobra okrepitev, tedanjega športnega direktorja, tu nijem okej za reči. Igralec poteze, nenormalna surova moč iz takih, take konstitucije nog še nisem videl, jaz sem rekel, da je ko prav človek, to ne vidiš, take bedre. Zelo, zelo, zelo dober igralec. Ampak se pravim, bilo je težko takrat slediti Skenderju, ker enostavno ni imel te karizme, ki jo dan danes trenerji tako zelo potrebujejo, da bi mu ekipa sledila. Tudi ta trenerski štab si ni najbolj posrečeno zbral, je imel par padalcev noter, poleg tega, da ni imel ozadja kritja, da si ni vedelo, ali je Rudon je njegov šef, ali je Mandarič, ali je unagent, ali kako, tako da tudi njemu ni bilo lahko. Je pa takrat, mislim, takrat ali že prej prišel Bromisa kot trener golmanov. A je že takrat? Ja, Bromisa je prišel, mislim, da že v prvi garnituri, že takrat po koroni, da je prišel kot trener golmanov in potem je sledil njegov meteorski vzpon, funkcionarski. ampak recimo Skender je potem službo zgubil potem, ko je že, mislim, da ste en trening januarski oddelali, ne? Potem so ga pa odpustili, je bilo tako, ali tik pred... Čaki, kdo je njegov naslednik, je pa bil Goran Stanković? Tako. Ok, a mi moraš, kaj mi moramo tako kronološko gledati, kaj je to toliko... Te količini trenerjev. Ja, da to moramo tako pa gledati. Koliko trenerjev je, bom rekel, Deni Šmej zamenil v Olimpiji? Hadžo, Skender, Stanković, Savo... Ne, 5-6 sigurno, tako, iz prve roke. Ne, to, ki se pa zdaj spomnil, bilo pa the best, da to, ker je imel pa nastop na tem prvem treningu, Skender, češ, ne zajbavajte se, ovdje smo mi iznad svih, jači, niko nas neče smeniti, sad će biti drugače, zekar govorim že, ker ponašam ga, bo drugač, kot je bilo prej, mi imamo zdaj moč, mi bomo odločili, kdo, kaj. Ker je mislil, da bojo delil in te prišli v klub. Tak, je že imel tu neke gumejasti in se je tako postavil, uno, češ, zdaj pa tu ne bo noč, valjda, naslednji dan ali pa čez dva metla, dio, čao, mislim. Grozno, zelo, zelo neslavno je odšel in pol pa je prišel Goran Stanković, mislim, da ni bilo igralca takrat, ki ga ne bi oboževal, ljudina od trenerja, celo predober je bil z nami, no, predober je bil z nami, mogel bi nas zdaj tudi malo nagazit, posebej po tistih sedmih pikah prednosti, ki smo imeli pred gostovanjem v Muri, To se zelo tako s grenkim priokusom spominjam. Samo on je bil pač v redu človek, se spomne, kaj tako če mladinsko, to akademijo, zelo šolo, kaj je prevzel, pa
sem jaz nek pogovor z njim naredil, pač tak miren človek bi, ne. Pa sem zdi, da imel malo več spoštovanja do igralcev, pa če nisi tak, da bi nekomu jm, ne, pač nisi, ne, sej, moraš biti malo, da na vsake toliko malo kljuftati, ali pa tako, kot se rekel Zahod, da imaš, ok, avtoriteto, da te spoštuje zaradi tega, kar si naredil, ampak da vsem veš, da, ne, da je en tak pristop srednji, ne, recimo. Tako ampak da. Jaz se spomnim takrat Vujadin Savić, je bil tudi takrat prišel po zimi, ko smo imeli te krizne sestanke, pa to on je rekel, jaz boljšega trenerja, kar se tiče osebe, nisem imel. Nisem imel, on Goran bi nam dal ledvico, če bi bilo treba, ne, in mi smo pač to tudi na tist naš način želeli, probali vračati, ampak se pravim, tudi tam se nam je zgodil nek nogomet, ki smo padli v neko črno lukno, ko enostavno nismo imeli, pa mogoče tudi v končni fazi nekega znanja, nekih izkušenj, da bi iz te situacije, ki je bila takrat še obvladljiva, da bi prišli nazaj na neke tirnice, ki bi nas tudi takrat mogle prepeljati do naslova, iskreno. Mm. Jaz se spomnim, kako je bilo eno splošno olajšanje je bilo takrat, ko je pač Skender šel, pa Stanković prišel, pa ta prva tekma, mislim, da v Kopru, ja, ki je Olimpija odlično odigrala, 1-0 ali koliko je bilo, zmaga, in nekak je bil en tak, pa zelo slovenska ekipa je bila tudi takrat, kar, je, bilo, kar je tudi Goran Stanković eksplicitno on naredil, ne, da je zelo veliko enih slovenskih igračev prišlo. Ampak ja, pa na eni točki se je pa zalomil in zdaj zanimivo, ne, tvoj zadnji nastop v dresu Olimpije po mojih podatkih je bil glih tista nesrečna tekma proti Tabor Sežani, ki jo je Olimpija zgubila v nejem 98 ali kjeri minuti in je ostala brez titule kolo pred koncem. Ja. Ne. Ložil sem v trgu, prav čudil sem pok noter, grozno je bilo, še zdaj imam lukno noter, grozno. Takrat sem Aldeirija pokrival, kap je 1-0, ne? Ja, ja. Po sem pa 50-60 sem šel ven, po se je pa... Po ja, Boači te zamenil, 50-ti zamenil, po pa 1-1, neka čudna situacija, na koncu 2-1 in mislim, grozno je bilo to, ko... Ko smo vsi videli, čutili smo, kako drvimo po nekih tirnicah v brezno in nimaš, ne vidiš izhoda. Pride doma Sežana in ti se bojiš te tekme. Ti ne moreš vstopiti samo zavestno noter. Pa smo imeli, mi smo imeli takrat v Slačinici res frajeri. Vujadin Savić pa Ante Čorič, to so bili frajeri. To so bili igralci, ki so igrali resen fuzbal, ki so bili eksistenčno neodvisni. Ok, ajde, so bili na posojah, ampak spet smo in mi, tudi seveda z Goranom in vključno s celo igralskim kadrom, smo jim ustvarili tako okolje, da so se te zvezdniki, oni so res bili zvezdniki za naš prostor, da so se počutili sprejete, so se počutili dobro, da so se počutili Da morajo biti pripadni in so bili pripadni in mi smo to ful cenili takrat od njih, ampak se pravim, ta druga izguba titole je bila pa veliko bolj iz mojega stališča nerazumljiva kot pa tista prva. No. Kako se pa Anteja Čoriča kaj spomneš? To je zelo zanimiva situacija, Ante Čorič, da pride iz Rome v Olimpijo. Ja. Ante Čorič je en izmed... tehnično gledano najdovršenejših mojih, najbolj dovršenih soigralcev, kar sem imel. To je, mislim, to je tako tehnično znanje, da gleda in se čudi. Ni prišel takrat pripravljen, ni prišel v optimalni formi, imel je določene težave s poškodbami in ni bil zmožen neke kontinuitete. In to se je poznalo ful. Takrat, če bi ekipa imela Anteta Čoriča, ki ampak... Zdaj, ko pogledamo nazaj, takrat bi užel za tono karijere, čeprav zelo mlad, čeprav je imel še veliko pred sabo, ampak to je bilo novo, imel tako pogodbo v Romi, da je to noro, to je nepredstavljivo, ampak spet, jaz se spomnim, on takrat ni mogel nam pomagati v zadnjih tekmah, ampak on je bil toliko pripaden, da je on se že dogovarjal, da bo nam vzel jahto, dol na hrvaški obali in bomo na tej jahti, to je bila jahturina, to je bila orang barka, da bomo tam mi imeli proslavo naslova. Se pravi, tok je se čutil biti pripaden, da nek svoj delež da v to zgodbo in fenomenalen dečko. Ja, njega je poškodba takrat, pač
ene par tekem je samo odigral. Ne? Yeah, yeah, yeah. S tem, da Savič, ki je pa, če se jaz ne motam, igral tudi Ligo prvakov z Zvezdo. Ja, ja. Pa še kapetan Zvezde, pa Savič je dober igralec in tudi imel potežave takrat s poškodbami, tudi bene kontinuitete, ampak se pravim, te igralci so se, oba sta prihajala v slačilnico, vedno nasmejana, tudi ko smo bili, ko ne bi rabila pride, sta prišla, ker sta se tam fajn počutila, dober počutila in škoda, res, to pa res škoda. No? Ja, ja, mislim, da tista, ne vem, tista Murska soba, ta je bil nek tak čuden presek, takrat, ki je Olimpija prvi polčas je dobro odigrala, je bilo 0-0, v drugem se pa se sula, pa je bilo 3-0. In od takrat naprej se ni več pobrala. To je bil začetek konca. Ja, tle je bil verjetno pa, ne da se je Olimpija zamerila nogometu, ampak je bil bolj nek mentalen problem, se mi zdi. Ne? Pač ekipa je bila relativno mlada. Pa, veš kaj, bom takole čisto iskreno povedal, za moje pojme smo se tam točno pred to tekmo obnašali precej naivno. Pred to tekmo se je zgodila situacija, da takrat smo imeli 7 pik prednosti, pa je bilo 6-7 tekem do konca. Ja. Smo mi nekako nerazumljivo na treningu pred tekmo imeli baklado Dragonsov, že sam pol tudi trening je bil tako precej opušt, tako že mal nas je zajela ta euforija. Mm-hmm. Euforija nas je zajela, češ lahko čemo ta balkanski mentaliteta, sedem pi, lagodno, ono, crk, neka dobro vzdušje in tukaj nas je spet, se pravi, nas je presekalo, posekalo, cekalo, tako da nismo vedeli, kje smo in se pravi, to so pa te pol izkušnje od nekaj več, ne, v Maribor se tega ne bi ne zgodilo, če bi bile še kakršnekoli teoretične možnosti, tak, nula možnosti za kakršnokoli euforijo, za kakršnokoli proslavo, ne daj Bože, tukaj smo bili malo neizkušeni, no, in to zdaj, ko pogledam nazaj, mi je žal, da je do tega prišlo, da ni bilo zategnjeno do takrat, ko smo tudi matematično osigurali prvo mesto in potem pa udri, ne daj. Pa na Čoričevo jahto vsi pa idemo. No, ampak ena lovorika je pa vsem bila, ne, po tistem kolapsu v prvenstvu je prišlo to finale proti Celju, ki je takrat Olimpijo pred par tednov prej razbilo s 4-0, Agron Šalja je bil takrat trener Celja. V Celju, na Areni Petrol, ne? Ja. Zdežele. Ja, ti si bil žal že poškodovan, ne? Tako da ki to tekmo v Kopru si pa gledal z tribune, ali kako si to zdravljal? V naš zelenem sektorju s temle s Marjančkom, pa s temi navijači, gor smo bili. A ja, tle si bil, ali kaj pa si bil na isti tribuni, kaj jaz. Ja. Po finale sem še odigral, zelo, zelo težko in dobro tekmo proti Domžalam. A, točno, ena redkih zmag v tej črni seriji je bila glih ta pokalna. Tako, ja. Tam smo pa delali neko zgodbo pokalo. To je pa, ta zgodba se mi je pa zgodila že s Koprom, ko smo isto, tisto sezono gubili eno za drugim, na koncu celo 7., 8. končali, ampak mi smo dali vse v pokal. Mi smo dali vse v pokal in takrat smo tudi pokal osvojili in jaz sem takrat že v četrtfinalu, ko smo naredili, če se spomnite, preobrat proti Nafti. Ja, ja. Takrat sem že začel čuti, da bi to lahko bila neka polfinalna dobra zgodba, pa smo imeli Domžale, ko smo se z Zibričem stepli v tunelu noter in smo polfinale tudi nekak na račun tega zanosa, ki smo ga imeli tekom pokalno tekmovanje dobili, tako da hvala Bogu smo vsaj eno kanto pospravili pod streho tisto sezono, čeprav bi si jaz iskreno bolj želel normalno, jasno, kire. Ja, ampak je bil nek tak po vsem tem, mislim, še en poraz bi bil res še en knockout, ne? Yeah. To bi bilo pa res najbolj Olympia thing to do. Ja, dejansko. Ampak glih najbolj Olympia thing to do, da je bila pa bolj, ta tekma je bila pa odigrana kot, mislim, ekipa je tisto tekmo tako grizla, tako se je borila. Ne? In mislim, da je bila še posebnost tega, da so bili prvič po dolgem času, da je bila kukr tok polna tribuna, kjer je bilo dovoljeno. Se spomno smo mogli z nekimi potrdili o cepljenju, ali ne vem, čim smo mogli noter. Nisi mogel kar tako noter, ne? To je,
To je ta specifika Olimpije, ki jaz kot vas navijače občudujem nenormalno, ker mislim, kako si bo zdaj en navijač razlagal, zakaj pa zdaj na finalu pokazal, zakaj pa zdaj tak pristop, zakaj taka tekma, zakaj tako odigrano, kje ste bili prej tri tekme? To je popolnoma legitimno razmišljanje, ne? Ampak pač ta ljubezen, to razumevanje tega nesmisla in nerazumevanje, to je meni fascinantno in to je še dobro, da niste sivi kot jaz, pa da še imate kaj las na glavi, ker to je Navadeš samo se, destruktivno, res. Ti si pršil iz urejega okolja, mislim, pa tukaj gor zraz. A si bil zraven, ko se je pokal razbil, ta slavni stekleni pokal? Ja, to smo pa bili v nogometni hiši smo bili. Ni padel. Ta pokal ni padel, ampak se je zlomil pod težo nekega pritiska. Mislim, da smo neki not nalivali in poga en tako dvignu in je spodi sam spodn del ostal. Aha, ker je bil preveč poln pijače, ali? Ja. Šampance, po moje, neče se. Dvojno krono so hotel let in so pol dvojno. Da, ta komentar je bil pa lepski, ja, da, evo, pa le dvoje dupla krona. Ampak ni pa Čorič pol jahte zrihtu za kup. Ne, za kup pa ni bil tak dogovor, tako da je bila kar nogometna hiša pol mogla biti dovolj dobra. No. Ja, ampak pol... se je spet, kot vedno pri Olimpiji, pač Goran Stanković je mogel jeti, prišel je na presenečenje vseh naš Savo Milošević. Ne? In, pozitivno ali negativno? Mislim, pozitivno. Mislim, da je kar pozitivno. Ja, mislim, jaz sem bil neverjetno pozitivno presenečen, da tak format. Tak... Pač, kaj moj tega treba? Ne? Je bilo moje mnenje, mislim, moje razmišljanje. Ne? Kako se pa tega spomneš, tega... poletja in Savota Miloševiča in tega obdobja. Ne? Pa v prvi vrsti... Tle si bil ti skozi poškodovan v bistvu. To me je ta loža, me je pol dala vetra, v glavnem. In potem nam je bilo žal za Goranom, iskreno. Tudi če je prišel kaliber tipa Savo Milošević, nam je bilo žal Gorana, ker smo res naredili neko močno vez z njim. In tako bom rekel, zelo atipično iz stališča nogometaša, da smo se nekako mi počutili krive, da je mogel Goran Stanković iti. Tako ful, take občutki so nas spreletevali. Pa je prišel Savo, ja, mi pa smo imeli tiste priprave na Bledu. A ja, to, ok, ja, famoznem. Famoznem Bledu, famoznem Rousu. O boh. In... Ja, tako smo rekli srečo, da je bil takrat Savo Milošević trener, ki je bil veliki mangup, ki je doživel že marsikej, ker una dva Hadžota pa Gorana bi po moje neslo tam z onim stresom, ki smo ga tam preživljali. Ja, imel je nek svojevrsten pristop, tako precej hladen. Imel je enega pomočnika, ki je bil, ki mu je praktično vodil vse stvari in je hmal, je Savo inteligenten možakar, mislim, da se to vidi v vsakem njegovem intervjuju, podcastu, da je karkoli. Hitro mu je bilo jasno tukaj, kako stvari potekajo, kdo vse ga ruši, kdo so tukaj vse nasprotniki. Ampak je pa imel to kvaliteto, da to ni prenašal v slačilnico. Ne. Bil je to kapacitete, da je to znal pustiti zunaj stožic in posledično je bilo tukaj nam lažje, ampak nekako ni na račun te njegove hladnosti pa nismo uspeli razviti takega odnosa. Aha, je bil prevelik kontrast mogoče do Gorana, od Gorana Stankovića? Ja, je bil precejšen in je poseben lik, no, je poseben lik in ni tako očetovski, tako prijateljski, kot si bil mogoč Goran, predhodnik, ampak še zmeraj pa veliko bolj kompetenten in ljudski kot Dino Skenter. Verjetno bi pol Savo bolj deloval v nekem urejenem klubu, ne? Pač, kjer je vse jasno in on je tam res samo stroka, ni pa
kot Stanković, sem razumel, bi dost neka očetovska figura, tudi tako, ja. Tak, ne? Stanković kot očetovska figura, to ne pomeni, da mu rušim njegovo trenersko avtoriteto, kot kar se tiče strokovnosti, daleč od tega. Ampak Savo je tudi prišel iz Partizana, prišel iz, imel kariero veliko, niso mu bile zakonitosti Olimpije poznane poprej, oziroma komu pa so, se ni mogel, ni zmožen bil se poistovetiti z njimi in tukaj je imel malce težave, ampak pol se je pa itak, to je bilo praktično samo poletje, ja, pol se je pa septembra so se pa itak že začele glasne govorice s tem prevzemom, ja. Groznim prevzemom in pol se je pa tudi že on mal potegnil nazaj. Razmišljal sem še kak aneks si bo pogodbi spisal, da bo, ker bo mu je bilo jasno, da bo letel, da bo še čim več potegnil in to je bilo to in je bil pač tudi pol že nekot fuzbal v drugem planu, ker je bil pa tudi pri igravcih prisoten strah. Mislim, mi... Kaj bo? Ja, iskreno nismo do zadnjega si upali vred, da lahko pride do tega scenarija, ker... Veliko fantov je bilo, nenavadno veliko fantov za kadriranje Olimpije bilo še takrat pod njegovim prvotnim vodstvom od Skenderja, ne? In ti si poznal te ljudi, ti veš, kako je nastopil, na kak način. Ja, seveda, takrat si že govoril, da bo Skender nazaj prišel, ne? Točno, ja, še, ja, ja. In pol se ti začnejo vrteti filmi, prišel v tem okolju, takem okolju, ko je on dobil slačilnico, tudi Jurgen Klopp ne more povezati za štirih zmag, ker tudi je bilo nemogoče. In ja, pa se avtoritativni režim začel, slovesi en za drugim, pa tudi skoraj diktatura, no takrat so si pol to prisvojili klub in so se dogajale stvari, ki so vplivale na vsakega izmed nas. Jaz sem, hočeš nočeš ti ta Olimpija priraste k srcu, te poveže, ti da neko širino prijateljstva, poznanstva, res prijateljstva. Prijateljstva, tako kot sem že rekel, ki te povezuje na nekih drugih, na zdrave, na nekih drugih ravneh izven športa, izven nogometa. Jaz sem, v soboto sem praznoval 30. rojsten dan, sem imel 10 ljudi iz Olimpije in strokovn in igralcev in tudi ostalih ljudi, ker smo se res povezali. Res smo se povezali in takrat nas je vse to nas je nekako prizadelo, kar se je dogajalo, predvsem s tem, s temi... Ta odnos, ne? Ja, ta odnos, ta prisvojitev kluba nam je bila tako nepredstavljiva, nedojemljiva, nismo mogli razumeti, ker ta, kako bi rekel, ta ušabnost pri tem prevzemu, ta način, to se je dogajalo v nekih drugih režimih, v nekem drugem času in nas je prizadelo, nekoga manj, nekoga bolj, ampak vem pa, da vse te, ki so šli, predvsem naši, predvsem slovenski igralci, slovenski ljudje, ki so delovali v klubu, se ne samo igralci, jih je prizadelo. Ker bi vsakogar, tujci niso bili tako čustveno vezani, ne, to je neka druga zgodba, ampak nas pa takrat je eno. Sej, kako je bilo to? Ti si imel, koliko si imel še pogodbe? Sem bil pol leta pred koncem, ampak pa so oni že delali te sezname, kdo ja, kdo ne, kdo pride, kdo... To je bilo takrat kratko precej industrijsko. Pol leta pred koncem pač hotel prekinti. Tako, ja, in smo se še ne vem, zmenili za neko odpravnino in smo pol ta dogovor dosegli, čeprav potem s tem licenciranjem, mislim, veš kako je, to so ljudje, ki so se obnašali na tak način do tebe, ko so se tako s takim odnosom, te pol čez pol leta kličejo in te prosijo, zelo ponižno prosijo, če bi lahko ta odlog plačila dolga bil prestavljen na naslednji termin licenciranja. Ja, pa čak malo, pa kje imaš ti obraz človek? Mislim, kje, iz kaga filma si ti padel, ne? Tako da,
Ja, jaz iskreno se ne, sem predelal to zgodbo, mene to ne bremeni več, jaz sem to šel čez, jaz so že Olimpiji kot taki želim absolutno najboljše, sem od začetka mnenja, da te ljudje absolutno niso kompetentni za vodenje enega kluba. Moram pa tudi biti iskren pa priznati, da smo bili pa malo fauš. Bili smo malo zavisni ob tem, da vedeli smo, kakšni ljudi so prevzeli klub, na kak način, s kakšnim znanjem in s kakšno zgodovino. In pol, tako kot smo se prej pogovarjali, ko zgubiš dve titule na način, kot smo ga mi zgubili, je čist legitimno razmišljanje in očitek samemu sebi, da kaj so si pa te ljudje zdaj zaslužili, da njim je paratel, ne? Kaj so pa oni dobrega naredili, ne? In tukaj smo imeli pol še s svojimi somišljenjaki iz prejšnjih garnitur, smo se še parkrat to sprašvali, ampak dogovor vedno isti, to je Olimpija, tle ni pravilno, tle je vse je mogoče, vse je dovoljeno in hvala Bogu, da se je na koncu tako zgodilo, da se je igrala ta Evropska liga, konferenčna liga, da je to tako bilo. Kaj bo pa zdaj naprej, pa... Pa pitaj Boga, ja. Pitaj Boga. No, ampak Olimpija ni bila tvoj zadnji klub, ne? Klub vsemu si ti potem še mačken avstrijske lige raziskal. Pa dokaj zgodaj sem jaz naredil nek preklop, da jaz sem pol še imel opcije po Olimpiji in Bravo in Radomlje. Pa ti ni dišalo. Ne, da mi ni dišalo, tako kot sem prej rekel, Olimpija mi je dala tudi neko tako lekcijo, kar se tiče dojemanja tega fuzbala v smislu ustrajanja v nečem. Mora biti pošten, malo mi je ubila tega, te iskrice, te žara in jaz sem pol, sem bil 28, jaz sem bil še praktično najboljša leta pred sabo, ampak na račun vseh teh poškodb, vsega tega sem nekako se zavestno odločil, da ne podpišem profesionalne pogodbe v slovenski ligi, ampak da grem v avstrijsko nižjo. To je rekreacija, to je peš fuzbal, tam je grozno zagledati. Pa če običajna zemlja. Ne? Ampak sem rekel, ajde, še malo za dušo, da ta nogomet sem je zameril. Ja, iskreno povem, sem je zameril. Z vsemi temi malverzacijami okoli, ki so se dogajale, sem je zameril in potem sem pa tam šel dušo pocartati. Čeprav sem je tam pol spet zameril, ker oni jodlari pa žoga pa fuzbal, to nima veze z ničemer. Ampak sem pol naštelo glava, pa sem rekel, lej, sej, pač kaj pa boš druga prečakoval tam v njih kanaligah. Ampak sem se pa pol že tudi istočasno kar pripravljal že na neko drugo kariero. Me je ta zadeva zanimala. Spoznal sem tudi ljudi, ki so mi v tistem trenutku zelo pomagali na tej poti, tako da sem se pol imel zelo, zelo kratek čas adaptacije, tega preskoka, prehoda na neko drugo kariero in zdaj uživam maksimalno. Prej si pa še rekel, da se boš preizkusil kot golman. V Hermogorju si mogel. Bil sem golman, ker naš golman je nek incident je bil, zažgal enega dober deč karton in malo, valjda, v peti ligi nimaš dveh golmanov in kaj bo in sem šel na gol, ne, tako da to situacijo smo tudi imeli, ja. Moja slovenska duša mora pojasniti, da v nekaj ne vejo Hermogor, to je Šmohor. Ja. Pač nasmer, ne. Mokrino, ja, v naši konci, ne. To je klub, za katere je igral tudi Cime. Cime, zelo lepo se ga spominjajo. Lepško v lečah. Cime je bil gor, ja. Pa Dragoslav Perič. Slavni sudnik, ja. Sudja, špic. Konstitucija je že takrat podobna, zdajšnji, tako da. Ja, vladniki Slovencev. Ampak to je tako, res ljubiteljsko je tam en trening pa tekma, pa se imaš pa in spiješ pir. Vidko, da lahko bolj kot komentator tudi Vidmarju reče, le vsem sva tukaj dva golma, ne vem, o čem govorim. Kako je pa ta preskok prišel? Ja, to kaj, Arena Šport, a se poznaš? Naprej je bilo še nekaj drugega, ne? V bistvu je bila še prej Arena. Prej je bila še Arena. Izidor Kordič, predhodnik našega Mihca, je...
smo se povezali, smo pač neka situacija bila, takrat se je vse skupaj postavljala še na areni sport, ne? Takrat niti Premier lige ni bilo, je bila Hrvaška, pa Španska, pa Italijanska so prihali, tako je bilo še malo po vojih. In so iskali nekoga iz nogometnega sveta, da bi pač še malo drugače povedal neke stvari, ne? Ker je primankovalo nogometnih komentatorjev, bilo je precej univerzalnih za košarko, rokomet, fuzbal. Smo pa hoteli malo bolj zadevo poglobiti in jaz sem se pač tam v neki vlogi strokovnega komentatorja sem začel že kar dost hitro potem. Izi me zelo lepo peljal, tako da sem potem postopoma začel dobivati na kilometrini, poslednjič tudi na tekmah. Zelo hitro sem bil že pol tudi na El Clasico priključen. Tako da vedno bolj kot strokovni, ne tako kot samostojni. Ne. Pač moja ideja je bila ta, da bi še iz nekega drugega vidika približal fuzbal občinstvu, ki zdaj postaja zahtevno. Ti zdaj ne moreš več teh mulcev nategniti po domače, oni vejo vse. Ja, in sem pogrešal v našem prostoru nekaj malo bolj poglobljenega, zakaj se je zdaj on tukaj na sredini igrišči tako obrnil, kot se je, ali bi bila to optimalna opcija, ali bi še kaka bila v drugačem, malo bolj poglobljeno. No. In, tukaj smo se pol, sem dobil kar precej potrditev, no, ampak sem pa tudi istočasno bil popluvan tako kot nikoli prej v fuzbal karieri. Slovenski nacionalni šport, ne? Ker... Pluvanje, paš... Ampak predvsem El Clasico, ne? Okay. El Clasico je ful problematičen, ful. Ker vsi te pa obtožujejo, da si ali za Madrid, ali tako, za Barcelona. Tako, tako. Tukaj so, na primer, če Chelsea United, dobro, zase najde dva kluba, ki sta, rečemo, Arsenal, Chelsea dobi po kepi in ti si kritičen do Chelsea, ne bodo se zdaj spravili navijači Chelsea na te in zdaj, kaj češ, so neka druga struktura globčinstva gledalcev. El Clasico, to pa, to je bilo pa ajme majko, to pa... Itak, ali si na eni ali pa na drugi, na kjerikoli si imaš nasprotnike, imaš uno in to nasprotnike, kot bi si režel take sekajo po unem Instagramu, da bi v kinu najrež vse, grozno. Ampak ja, lej se ti pravim, samo dal mar si kaj skost od fuzbal, ta te neko ti izoblikuje tekom karijere in kritik in vsega tega si navajen. Istočasno smo pa pol začeli delati tudi to zgodbo studijem, počasi se začel razvijati, tako da zdaj imamo eno dobro zadevo. Probamo približati fuzbal čim bolj širšim občinstvu, dati neko novo vsebino, biti tudi zabavni, kdaj nam uspeva malo boljš, kdaj malo slabš, malo je še vse v povojih, ampak mislimo, da z naslednjo sezono, ko se tole malo vse upelje, da bi se znala res ena dobra zadeva narediti. Da, prevzamete Telemach. Oziroma bo pol druga, ne bo več prva liga Telemach, ampak bo prva liga, kaj, Arena Sport. To so pa te malverzacije teh velikih operaterjev, mi smo Telekom v zadi, ne, predvsem iz Srbije je Telemach, največja konkurenta, yeah. Vučić pa tale Šolak, tako da ne vem, po mojem bo še Telemach kar nekaj časa, oziroma tisti, ki ste na Telemachu, gledam to predvsem, da spremljate prvo ligo, da vas je precej. Je pa to neznos, se pa tudi sam, mislim, strinjam, mislim, da so... celo podaljšali do 2028. So pa te, so pa, to je pa noro, ne, da mislim... Da ne moreš gledati. Ja. Čeprav v tujini to postaja že precej praksa, da moraš imeti štiri različne operatere zakupljene, če želiš gledati, ne vem kaj še vse, pri nas je to še zmerili le na dveh, ampak, ja, lahko bilo. Angliži ima recimo... Rabeš tri, ne? Ja, ne vem, ampak ja, biti sport. Ja, tri, rabe se pravi Amazon, Skype, pa pač biti sport. Ja. In mislim, te stane okrog 200-250 funtov na mesec. Se, v Angliji je manj prenosov Premier lige k po svetu, ne? Ja. Ker Angliži imajo, ne vem, kdaj v soboto ob treh ali kako je. Ja, še to pravilo. Blackout rečno, ja. Termin, k nobenega prenosa ne sme biti. Zato, ker takrat oni kao podpira ta non-league futbol, pa te niže lige, da bi ljudje bolj hodili na stadionje. In dejansko morajo Angleži, ne vem, evo, in pol poslušajo Denisa, Angleži, zato ker svojega ne morejo komentatorja. Ne, ponovat so neki Arabci pa to, no, ampak ja, gledajo nekaj. No, ampak kot komentator, oziroma so komentator, si ti prišel full circle, ne, ker si Arena Sport imela Olimpijo v Evropski ligi, oziroma Conference ligi, in si bil ti so komentator, recimo tudi na, a si šel, v Lille si šel? V Lille si šel, ja, to zihar.
Pa na Ferske pa se, ne, na Ferske pa niso poslali, ne, če se prav spomnim. So, ampak vam lahko to zgodbo razložim. A to ste imeli kakšne indice, da ste napeljali ali čisto spontano? Ja, pač imamo določene dobro. Zadeva je bila taka, da na Ferske otoke, ja, prvo smo šli v Lille. Smo delali tam ob. Se spomnim ste zelo, ja. Edin problem je bil, ker je skos nek tehnične države, grozno. Potem smo imeli prvo domačo, ja. Potem se bomo ogledali na Ferske otoke v glavnem in v sodelovanju z Areno Sport in Olimpija smo takrat izrazili željo, da bi šli, ne vem, jaz, Tine pa Izi, ali Nataša, ne, jaz pa Nataša, tako je, jaz pa Nataša in ti ne bi komentiral tukaj. To je bila prva ideja in potem je to bilo treba skomunicirati z Olimpijo in načeloma to ni bilo težave, gremo naprej, ja, ok, ker bilo pa čarter, mogli pa istočasno gor. Na kar kliče samo oklicani šerif, pravi, kdo ide z nami, ko ide s nama, šme, ne može, ni časno. Ne gre. In poluni pa, te naše na arene pa niso razumeli te dinamike, kako je bilo z nami z Olimpijo, ne? In pol je nekdo še vprašal, češ, ali gre pa Vidmar? In pravi on, još gore! Tega Arena Sport ni šla na Ferske. Pa so tudi urednik rekel, pa dobro, pa čakajte malo, pa kaj ste vi, zdaj bote vi zbirali nam, kdo bo šel in kdo ne. Ja. Čakajte malo. In pol na Ferske nismo šli, domače smo vse tri naredili. Bila ideja, da bi tudi pol šli v Bratislavo, ampak pokaj ni več odločalo ničemer, smo pol tudi nismo šli, pa je pač tista Lil bila edina nekrat gostujoča. No. Tako da, ja, Olimpija, tudi na areni se ne morem čisto rešiti, če zmeri je ta, se na tak način se, je bilo takratno, taka situacija, ampak se pravim, mene je to nasmejalo, no, jaz sem bil vesel, ponosen samim sabo, da sem to že pol tako sprejel, da me je nasmejalo, no. Mogoče kaj prej bi me prizadelo, ampak zdaj sem srečen tle, ker sem to, kar počnem, pa se za nečes niti ne zmenim. Čez en dve leti, ko bo en izmed najbolj uveljavnih novinarjev, pa podcast voditeljev, ki ste zdaj že imeli pred kratkim, bojo pa rekli, naš čovjek, šme, da, uvijek smo bili dobri, ne. Ja, tudi to nas ne bi. Če bojo toliko zdržali, mislim, da bo Denis zdržal v te vlogi. Da vam, ja, če imajo toliko rok trajanja, da mene počakajo do uveljavitve, ne vem če. Ja, super, pa najlepša hvala, da si bil naš gost in da si povedal ekstremno zanimive zadeve. Pa se vidimo na kakšni tekmi, ne, ko boš spet so komentator na Stožicah. Hvala za povabilo. Ja, res srečno. Super, hvala ti. Čau.